Najboljše partnerska zveza. Če se dva dobita, ki sta zrelje osebnosti, se privlačita, imata dobre skupne načrte in je mož predan poklicanosti, žena pa ima tiste lastnosti, ki sem jih prej omenil, da je dobra ljubica, gospodinja, urejevalka družbenih in sosedskih razprtij, da je dobra potencijalna tajnica svojemu možu. To je najboljše, najboljša varijanta, najbolj produktivna, najbolj človeška, oziroma na zgledno delovanje staršev in starejših do mlajših, do otrok in tako naprej. Vse drugo je pa posledica nezrelosti, razkroja te civilizacije. Vi verjetno zagovarjate družinsko avtoriteto, se pravi sin ali pa hčerka spoštuje starše, pa se mi zdi, to je tudi Aristotel uporabljal, ampak tudi današnji politiki se vidijo, ko so izvoljeni, na primer, da so oni potem očeti družbe. Se strinjate s tem, da so oni potem... Ne, to ni za človek lahko po klicu doseže. Jaz imam recimo takšen status v moji terapevtski skupnosti. Ampak ne zaradi tega, ker jaz to hočem, ampak zato, ker oni to potrebujejo, ker nimajo ustreznih družin, nimajo ustreznih moških, ženske in potem so po mene izbrali z nekega nadomestnega očeta, ne. Mislim, vi delujete potem takim kot nek poglavar in v bistvu to je že tudi politika. Neč ne, to je naravno, nič politika, to so meni, to oni hočejo tako, nič jaz to hočem, mene to ovira. Ampak to je moja dolžnost, da spoštujem njihovo želje in potrebo, ker je to pogoj, predpogoj za njihovo osebnostno zapozdelo dozorevanje. Potem bi rekli, da neka staroselska skupnost, ki ima poglavarja, živi apolitično. Ja, to ne vem, zdaj to je treba videti, analizirati, na splošno se to ne da kar tako oceniti.